Ja, res je, Radomlje so res v eni dobri formi, imajo tudi dobro ekipo, solidno, ampak jaz mislim, če se bomo mi držali tega, kar me je trener naročil, da se nimamo ničesar za bati. Ja, urnik treningov je res malo prilagojen, ne treniramo toliko napolno, kakor bi drugače, če bi bila tekma vsako soboto. Zdaj je bolj pomembno to, da se regeneriramo za vsako tekmo, ampak vseeno, delamo dobro, treniramo dobro. Tako da jaz mislim, da bomo na vse tekme enako pripravljeni, spočiti in bomo šli na zmago. Ah, mogoče malo večje naboje, mislim, par fantov poznam, ki sem z njimi igral tam eno leto pa pol nazaj. Ampak drugače pa tekma kot vsaka druga, nič posebenega. Igral bom tako, kot znam, ne bom nič kaj posebej se pripravljal. Ja, pa na koncu upam, da bomo zmagali.